Za začetek smo se podali na zelene obronke našega najstarejšega mesta. Tam so na idilični lokaciji zgradili moderno družinsko hišo. In pozor! Pri organizaciji dela in komunikaciji z mojstri je glavno taktirko vihtela ženska roka. Mlada lastnica je z odločnostjo in jasno vizijo poskrbela, da je bila hiša nared za vselitev že po dobrem letu. Na severnem delu Ptuja je z zelenjem in vinogradi porasel grič imenovan Mestni vrh. Na njem je zrasla impozantna hiša s prefinjeno notranjostjo in prvovrstnimi razgledi. Patricija, najbolj priljubljen slogan nepremičninarjev je lokacija, lokacija, lokacija. In pri vas dejansko je to res ena fantastična lokacija. Kakšna je bila pot do nje? Ja, drži. Lokacija je tista, ki je najpomembnejša. Midva z možem sva dolgo iskala primerno lokacijo. In naenkrat sva jo našla ne na nepremičninskem trgu, ampak dejansko fizično v naravi. In takrat sva vedela, da je to to. Ta lokacija nam ponuja en krasen pogled na Ptuj, na drugi strani na Pohorje. Je blizu mesta, hkrati daleč od mesta, tako da nam nudi tu zelo udobno bivanje. Pri prvem vtisu s hišo izstopa pročelje. Tukaj gre za imitacijo lesa, ne? Res je. Gre za aluminij, ki je trend v arhitekturi. Midva sva več let zbirala in iskala ideje po sejmih, tako doma kot v tujini. In najina hiša je nekako zbir vsega, kar sva videla in kar nam je bilo všeč. Hiša družine Kovačec je zgrajena iz opeke in armiranega betona. Za ogrevanje uporabljajo toplotno črpalko, zrak, voda, za domačno vzdušje pa v hladnih mesecih poskrbijo še z ognjem v kaminu. Celotna hiša je podkletena. Glavni vhod v stavbo je v pritličju, iz zračne predsobe nas široki hodnik popelje do dnevne sobe in kuhinje. V zgornjem nadstropju so spalnica, garderobni prostor in v nežne barve odeta kopalnica z izhodom na strešno teraso. Ne pogovarjam se po naključju ravno z vami o hiši. Povejte malo o svoji vlogi pri gradnji. Ja, moja vloga je mogoče malce manj običajna in sicer za razliko od moža sem bila jaz tista, ki sem praktično vodila vse od začetka do konca, od same gradnje pa potem opreme. Vse je sodeloval mož in dodajal ideje, ampak glavni nadzorni pa v komunikaciji z mojstri pa sem bila jaz. Kaj ste pa sicer vi po poklicu? Po izobrazbi sem jaz profesorica slovenščine in prevajalka angleščine, kar je seveda daleč od gradbeništva, ampak veliko sem se naučila v tem času. No in kako je bilo potem usmerjati razno razne mojstre po hiši? Koliko je tukaj obveljala vaša ženska beseda? Ja, je bilo kar pestro, no. Verjetno tudi mojstrom sprejeti eno žensko besedo, ampak smo nekako lepo speljali vse zadeve. Patricija, sva v zelo svetlem osrednjem prostoru, veliko razgledov, kar pa pomeni tudi veliko svetlobe in veliko sonca, ki ga je včasih tudi preveč. Kako ste se tega lotili? Vedeli smo, da nekaj rabimo za senčenje. Iskali smo seveda rešitev, ki je ne samo senčenje, ampak ima eno estetsko vlogo. Žaluzije so nam luštne, ker se z njimi včasih diskretno zapremo in skrijemo, senčijo, se pravi določamo svetlobo, kolikor je sami pravzaprav želimo. To v srednjem prostoru počnemo z daljincem, v otroških sobah na stikalo. Žaluzije sva namestila, se pravi, tu v pritličju in zdaj ugotavljamo po letu in nekaj časa bivanja v hiši, da nam pa v zgornjem nadstropju manjkajo in jih želimo dodatno še namestiti. Gospod Borković, kdaj je bolj pametno vgraditi žaluzijo in kdaj roleto? V slovenskih domovih je v bistvu bilo v preteklem času ogromno rolet, večina rolet. Ne? V današnjih časih v bistvu arhitekti napeljujejo nekako na te velike steklene površine, ne? Kjer je zahteva po panoramskem razgledu in je vedno več tudi na teh modernih dizajnov in je vedno več žaluzij. Ne? Ravno sedaj smo na objektu pri gospe Kovačec, kjer v bistvu smo se že ob prvem srečanju srečali z izzivom. Ne? Hiša je na zelo izpostavljenem vetrovnem področju, na vrhu hriba, ne? Kjer je dejansko veter z vseh strani. Ne?
V ta namen smo razvili sistem HERO, ki temelji v bistvu na naši novi lameli P, ki ima izrazite prednosti v samih vetrovnih okoliščinah. Močno je ojačana na svojih koncih, kjer so kovinski drsniki. Vstavljena je noter tudi guma na spodnjem delu, ki omogoča, da ko jo zapremo, ne rožlja v vetru, ne, in se zelo dobro obnaša pri teh velikih razponih, ki jih tukaj vidimo. Ne. Lahko zapiramo ogromne površine, tudi do 16 kvadratnih metrov, izredne dolžine, ne, tudi do 5 metrov, ne, tako da se lahko v bistvu kakršnakoli večja steklena površina zasenči. V kateri fazi načrtovanja oziroma gradnje pa moram vedeti, ali bom dal roleto ali žaluzijo? Faza, kdaj se odločite, v bistvu, kaj boste vgradili, je dejansko pri sami gradnji v tistem trenutku, ko se vgrujujejo okna. Takrat in ko se zaključuje fasada. V puro sistemu dejansko do tistega zadnjega momenta se stranka ne rab odločiti, ne, kaj bi vgradila noter. So to rolete, žaluzije, komarniki, kjer sistem pogona se bo noter uporabil. Ne. Tako da lahko pri gradnji v bistvu pustimo prostor za to omarco in se za moment odločimo, ne, kaj bomo imeli. Imamo pa na tem objektu tudi zanimiv način uporabe rolete. V enem kotu je tudi ta letna kuhinja in tle nam je bil izziv, s čem jo zapreti, da bo to estetsko lepo zgledal, da je lahko v trenutku zapreš dol, ne, da ne posega potem v ta estetski videz terase. Ne. In tle smo predlagali rolo vrata, ne, v isti bari, kot so same žaluzije na samem objektu, ne, in dejansko, kot tudi te žaluzije enkrat zaprete dol, je ta videz zelo podoben. Ne. In potem je še ena stvar, ki je tudi na videz skrita. Rob terase gleda v bistvu na ta preklasen pogled dol proti Ptuju, ne, in je tudi brez kakršnega koli podpornega stebra. Ne, in tle nam je dejansko bil izziv najti neko senčilo, ki bi bilo brez vodila. Ne. In tle nam je prišla ideja, da bi v bistvu stendo vertikalno srenčil ta rob terase. Ne. Posrečen se je tudi to, ne, ker je bilo dovolj prostora v izolaciji, da smo jo skrili v strop noter, da je to res estetsko dovršeno. Ne. Podobno kot teraso s prelestnim razgledom, tudi notranjost hiše prevevata skladnost in udobje. Zakonca Kovačec sta skrbno izbrala talne obloge, dala izdelati pohištvo po meri ter si omislila elegantna svetila. Vse naše življenje je eno iskanje harmonije, enega ravnovesja. Najprej sva razmišljala o notranji oblikovalki oziroma oblikovalcu, pa sva na to sklenila, da morava to narediti sama, da daš sebe v hišo, sebe najboljše poznaš in potem lažje dihaš in s tem živiš. In nekako sva takole sama potem opremila zadevo. V stanovanju tudi kraljujejo lepe slike. Kako ste do njih prišli? Te lepe umetnine nam je po naročilu naredil Tomaž Plavec, umetnik, najin prijatelj, ki sva ga povabila pred vselitvijo v hišo. Zaupala sva mu svoje želje in on je nekako potem iz tega ustvaril celo zgodbo. Midva sva si želela eno lepo sliko Ptuja, ki jo je on potem povezal tudi z sliko Dravskega polja, ki se lepo vidi iz naše hiše. Pa naredil je portrete naše družine in eno lepo skulpturo. Ko sva prej omenjala ravnovesje v življenju, nekako ta skulptura kaže na ravnovesje, harmonijo, ki jo vedno iščemo. No, in nekomu se očitno da precej ubadati tudi z zunanjostjo. Velik vrt, veliko površin, ki so vse zelo skrbno urejene. Res je, k taki hiši seveda. Pritiče tudi lepa zunanjost. Mogoče je zanimivo to, da smo zunanjost en del vrta uredili, preden smo gradili hišo. Iz dveh razlogov. Eden je bil ta, da je to bil že takrat naš kotiček, kamor smo odhajali iz mesta. Drugi je pa ta, da do selitve so se rastline že lepo razrasle in je bila okolica praktično že lepo urejena. Patricija, pri tako veliki hiši, tako urejeni hiši, veliki in urejeni okolici, a si kdaj rečete, to je pa preveč zame? Ja, vsakodnevno se to sprašujem, ampak ko je pa urejeno, pa se z veseljem sedem na teraso, pa pogledam naokoli, pa smo ponosni na to, kar smo ustvarili.